Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega nogometa, še z komentatorskega mesta tu v ljubljanskih Stožicah, kjer je pred nami torej ljubljanski derbi. Olimpija in Bravo se bosta pomerila v tretjem krogu državnega prvenstva lige Telemach. Jakšič, Sana je prišel do žoge, pa Šaranič proti Štoru, Kramarič je sam pred vrati. Skuša se Elšnik dodajati Nukiću nekoliko više, tudi Sešlar je zdaj stekel v prostor, toda Pil se je odločil za podajo proti Samuelu Pedru. Krefl ga spremlja, tole je lahko nevarno, strel z roba konc kazenskega prostora, je bil to požrtvovalno. Še enkrat je ostal Grabič, malce zmajuje z glavo, manjka enostavno Bravo v situacijah, ki se pokažejo. Zaključna podaja in strel, no zdaj pa je prišel španski strateg Alberto Riera, vendarle poslal v igro. Štor zdaj s podajo proti Kramariču, ki ima priložnost, padel je Kramarič. Elšnik je sprejel žogo na sredini, Sana je bil ob njem, Sešlar. Svet Sešlar proti Nukiću, 1-0 za Olimpijo. 1-0 za Olimpijo, Mustafa Nukić. Ja, tule zdaj vidimo v trenutku oddaje, je bil Nukić preblizu vratom. In ostaja 0-0 v ljubljanskem derbiju. Tokrat proti bližnji vratnici, prečka se trese in potem vendarle gol, Ratnik je strelec. 1-0 zdaj za Olimpijo, seveda bomo še enkrat počakali na potrditev. Tule se zdaj Green Dragonsi niti ne veselijo pretirano. Tudi oni bodo morali še počakati, Ratnik pa je dosegal zadetek. Najmlajši. Njegov prvenec v dresu Olimpije, prvenec seveda v prvi ligi, Albert Riera je zdaj seveda znova lahko zadovoljen. Tule poglejmo ta kot Kvesiča, Sešlar žoge ni najbolje zadev, potem se je ta od Trdina odbila. Dodatne moči krila, Tofo je tule zaustavil Maružina, Kvesič. Tu prepovedanega položaja ni bilo, Nukić. Lepo je žogo vrnil Kvesiču, to je nevarno, Kvesič strelja, Orbanič pa na pravem mestu. Ja, v moji družbi še trener Olimpije Albert Riera. Mr. Riera, not ideal performance, but a really good result at the end. How satisfied are you after this match? Always can be better. I think that's the way to work, because if I'm going to say that I'm really satisfied, I'm really happy, and then we don't need to come to train next week, right? So yeah, happy for the boys, because the most important at the end is the 3 points, but we need to improve things, but we are on the good way. But it was not easy. I think everybody knows that we play in 21, 22 games. Today was the 7th game. So even if I motivate the players and they are happy, they want to play, they want to keep going, but the energy is not the same. We could see on the first half it was difficult to get this intensity and to play fast. If I am demanding to play faster, but I can see that they were tired. And yeah, now we have only 1 game per week, so no any more excuses about this. And yeah, we'll come back next week, start working again, and we have already our head in Maribor for the derby. You said that the energy level wasn't the right one, but the discipline in the Olympia style of play was the right one. Again, a match without conceding for the 3rd time in the league. This is definitely something that you can build on. This is very important. I think from outside it's nice to see a lot of goals, and because at the end football is about to score goals. But if you don't concede, you have more chances. So both things are important. When they're asking me, you consider yourself an offensive coach? Of course, I prefer to have the ball and attack. But the opponent also wants to attack, and they want also the ball. So both things are important. We are working on both, with ball and without ball. We have
also always in every game two plans when we have the ball and we don't have the ball. So we are keep working on it. And as you said, the idea it was that we prepare. I didn't change anything during the game about the position because we knew exactly where the spaces and what to do. But yeah, the energy and how to do it. I mean, if you can do it faster, it makes the difference, no? And then in the second half we did a little bit better, and then we could score the goal and we create a little bit more chances. Yeah. You mentioned the game against Maribor. We all know how important it is for Slovenian football. I know that you would like to play a game on Thursday, a European game, but this extra week of work is probably coming in the right time for your team before the derby. Well, now we are already out of Europe, so it's done. I don't gonna waste time thinking on what could happen. But now, of course, when you have a clean week and you can prepare with more days the next game, it's really important. It's really important because during the last 3-4 weeks we had only 1 day to prepare the next game. So difficult because you don't have time physically to recover, and also mentally you need to change for the next game. And as probably you know, we are not playing only one way. We depend also how is playing the opponent. And yeah, in 1 day it's difficult to change this chip also, and the players they get it. But I am saying also many times I'm really happy how they are getting the ideas, how they are changing the position, all tactically systems, and they are getting really fast and really good. And I'm very happy for the boys for their performance, because this is for their knowledge to improve for them as a players also. Thank you very much and good luck. Thanks. Ja, v moji družbi še drugič danes trener Brava Dejan Grabič. Nekako sva z Martinom Kramaričem ugotavljala, da Bravo danes še zdaleč ni izgledal slabo, da pa nekaj minut padca koncentracije v drugem polčasu tistih, ki je nekako odločilo tole tekmo. Ste tudi vi videli podobno? Mogoče res. Ja. Najprej čestitke Olimpiji za zmago, oziroma da so zmogli po vsem tem, kar se mi je dogajalo v zadnjem času, odigrati res korektno tekmo in taktično dobro in energetsko v končni fazi. Kar se pa nas tiče, ja, se prepričan sem, oziroma en razlog v prvem polčasu, da nismo znali v bistvu da nismo znali uresničiti oziroma priti v čiste priložnosti, je sigurno bila neka nervoza, ker po odzeti žogi smo imeli ogromno prostora, prišli v situacijo 4-1 pred 16-metrski prostor, nismo dali tega izigrati 2-1. To ni stvar kakovosti, to je stvar koncentracije. In škoda, da takrat nismo zadeli. Zdaj pa, če se štejemo celo tekmo, mislim, to je bila tekma za neodločen rezultat. Kakorkoli obrnemo, smo Olimpiji dovolili malo, se pravi, ne vem koliko udarcev so imeli na gol oziroma priložnosti, zabili so me iz prekinitve, spet prepoceni smo jim dali to prekinitev in slabo branili. Vseeno pa smo vse poskušali, da bi na koncu izenačili. Takrat smo puščali več prostora in takrat je Olimpija vseeno bila nevarnejša kot v prvih 70 minutah recimo. V letošnji sezoni nekaj spreminjate v napadu, za zdaj na 3 tekmah en zadetek. Kaj bo tu potrebno nekako še spremeniti? Dali ste koncentracija, se da tu storiti še kaj? Da se, prvi 2 tekmi sta bili odlični, kar se tiče faze napada. Ta ne toliko, ampak ne toliko zaradi nas, kot zaradi kakovosti Olimpije, ki so nas lepo zapirali, mi pa nismo mogli razviti naše igre. Sem prepričan, da smo vseeno v tem napredovali, da bo skozi sezono več priložnosti za Bravo. Zdaj pa treba to realizirati. In tudi na tem področju delamo, ta prestopni rok še ni končan in se nadejamo, da bomo tudi tukaj dobili neko dodano vrednost. Najlepša hvala in srečno. Hvala tudi. Ja, tako je Dejan v moji družbi, Marcel Ratnik. Prvi zadetek, rekel bom kar v pravem trenutku za zmago na ljubljanskem derbiju. Nekako zadetek v slogu napadalca, v pravem trenutku, na pravem mestu, s hitro reakcijo. Kako ste vi vse skupaj videli? Ja, na drugi sem počakal, žoga je prišla, hvala Bogu mene, bil sem tam in dobro, da sem še zadel dobro žogo in je šla v gol. Zdaj, če se malce osredotočimo predvsem na vaš del igre, to je obramba, 3. tekma Olimpije v tej sezoni, 3. brez prejetega zadetka. Kje je skrivnost? Ja, dobro stojimo, dobro delamo na treningu, zadnji smo se dobro pokrivamo hrbet in vidi tudi na golu zelo dobro brani. Zagotovo verjetno tudi dobra popotnica pred večnim derbijem. 3 tekme, 3 zmage, prvo mesto.
Kaj bi si sploh lahko želeli lepšega? Ja, boljše ni, dobra popotnica, treba na zmago, mi smo motivirani na polno in gremo zmagati ta derbi. Najlepša hvala in srečno. Hvala. V prvem polčasu se je zdelo, da imate nekako tekmo bolj pod nadzorom, zadnjih 20 minut pa tisti, ki je danes odločilo srečanje. Se strinjate? Ja, mislim, da 5 minut nezbranosti, neka individualna napaka, nismo prevzeli odgovornosti pri kotu in pride do gola. Ta ekipa kot je Olimpija to kaznuje in pač gremo naprej, ni druge. Kaj je danes Bravo recimo predvsem v napadu zmanjkalo, da bi dobro igro v prvem polčasu kronali tudi s kakšnim zadetkom? Zaključek, tako kot nam je lansko sezono, nam dela tudi zaključek letošnjo sezono probleme. Treba to popraviti, pa se lahko nadejamo nekega uspeha večjega. Najlepša hvala in srečno.